jaz prvič videl marmelo. Jaz sem rekel, to je marmelada. Ampak, ko sem pa prvič probal, je bilo pa nekaj več. Je bilo pa nekaj drugačne. To je bilo... Ne vem, ne vem. In zato sem rabil malo pomoči in sem jo dal poskusiti različnim ljudem. Mladim, starim, lačnim, sitim. Ni da ni. Me prav zanima, ko bo je rekel. Ta ni dobra. Sladka, ampak ne osladna. Žela samo skorjev, skukajem budnik. Tako zelo naravn. Naravn namazek. Dobar je. Tak, bolj za kakšne bejbe take, tako da ne. Na začetku ful ne prije do vkusa, ampak na koncu začutiš to bista... O, ja. Osvežujoče, ni pa presladko. To je dobro. Vmes med sladkim pa kislim. Tam vmes. Tole briskva. A kar začnemo? A bo kaka žlička ali kva? Poh ne rabim žličke. V redu je, no pa dober, dej. Ni ne marmelada, ne čokoladni namaz, ne vem, ta, to mi je dobro. Malička je tole leš nekaj vreč. Lih prav sladka, da ni preveč. Vrteljak okusu. Kikiriki. Dober. Tam je ful všeč. Če se tako čudi, da je malina, pa še hrustajo te pikice od maline. Tam je najboljša vse. Pistacija. O, njave. Mlečna marmelada. To je pa nekaj novega, pa zanimivega. Najprej me je zanimalo, s čim bi jedli marmelo. Vseh šest okusov bi lahko jedel z nasmehom. Z jogurtom. Z jogurtom ali pa kar same. Ali pa mogoče bi dala tako zmrzen, pa pol pojedla, kaj se da do let. Dodatek, kakšni sadni kupi, a ne? Pa malo smetance še zraven. Marmelo bi lahko jedel s prijetno punco, prijetni glasbi. Poleti, v mogu. Moje za zajtrk zjutri. Ful fajn pasaj. To bi zmešala v kosmiče, zjutraj za zajtrk. Dala bi jaz sicer te sadne, mogoče tudi na kruh. Ta dva za na palačinke, ne? V palačinke namazala. Išnikov ga bi dejansko dala v palačinke. Vem tudi, da bi jih otroci z veselem jedel. Jaz sem zmeri, da se palačinke jo sadižem. Ma kar sanga bi verjetno. Ne, ful so dobri samih, no? Kaj samostojne sladice se mi zdijo. Mislim, jaz bi ga jedla tako. Pred televizijo iz lončka. Moj kriterij je, da če nekaj žlico jem, pa je zih dober. Brezko bi kar na žlice jedel. Potem sem jih pa vprašal, kaj bi se dalo narediti iz marmel? Rahlo kvašeno pecivo. Najprej mi pridejo na pamet pite. V rolado. Au, po moje bi šle tudi v kakšne torte, v kakšne nadeve, kaj tatka. Rolada, testo, pa tole čez, pa še gor malo bi bilo to super sladica. Tudi spere. Re, krumpir, ne, ne bi rekla, ne bi. Ok, ugotovil sem, s čim vse bi ljudje jedli marmelo. In da je marmela primerna tudi za sladice. Zdaj, za kire sladice? Jaz nimam pojma. Zato sem prosil svojega kolega, slaščičarja, mu poslal par marmel, da je on malo poeksperimentiral. Naj vam ga kar predstavim. To je vrhunski slaščičar Gorazd Potočnik Koks. Nastopejo v oddaji Gorazdova slaščičarna. Ima svoje podjetje Sladkozvočje in peče najbolj okusne torte. Gorazd me bo naučil speč marmelino torto. Je rekel, da je to ful simple. Ej, Gorazd, jaz sem te poslal enih par marmel. Povej, kaj se lahko naredi z marmel? Z marmela lahko narediš file za mafine, cupcake ne blizgaš gor. Lahko filaš plineje z njimi. Se pravi, ni da ni. Ni da ni, zelo široko uporabno zdelo. Ampak danes delamo torto, ne? Veš, kako naredimo? Ti gledalcem razlagaš, kako se torto naredi, okay. Jaz sledim tvojim navodilom. Okay. S sabo sem prinesel stvari, ko sem jih naročil. Biskvit, evo, biskvit imamo tule. Kaj to? Kaj to zdaj? To s trgovinko pa, kaj? Ja, itak trgovin, ja, kaj pa, meznici? Ne, ne vem, mislim, jaz sem pričakoval, da sam naredil, ne? Lej ga, ne? A veš, tudi jaz sam naredil, tudi doma. Ja, vse je isto, praktično. Dobro, ok, bolj, lej, ok. Nič, začnemo. Začnemo. Marmelina torta. Za profesionalce in amaterje. Biskvite imamo in potem na biskvite nanesemo marmelo z okusom pistacije. Marmele ne uporabimo takoj, jo moramo malo segreti in naredimo iz nje mus. A je to mus? Je mus, ja. Mus, da naredimo, mislim, nujno. Je nujno, ja, sveda. Kaj? Ja. Vse. Okay. To že naredil to vas. Ja, sem bolj na hitro. No, gremo kar naprej z receptom. Najprej stepemo smetano za stepanje. Ker logično. Biskvit na to položimo v modelček za torto. Z mojim biskvitom je malo več dela.
Stepeni smetani dodamo pistacijevo marmelo, ki smo jo ravno kar segreli. Če smo jo segreli. Vse skupaj nežno zmešamo in previdno zlijamo na biskvit v modelčko. Nato vzamemo marmelo z okusom maline in jo zopet segrejemo, da malo popusti in se lažje maže. Sem ugotovil, da je to kar pomemben del recepta. Marmelo spravimo v brizgalnik in spretno narišemo enakomerne kroge po celi torti. Če ti rata, no. Čez nadev nežno položimo še en biskvit in tako dobimo drug štuk. Zdaj pa ista fora kot prej, samo obratno. Malinino marmelo zmešamo stepeno smetano in je enakomerno nanesemo na biskvit. Mislim, enakomerno. Ne rabiš zdaj kirurške natančnosti. Se torta. Čez to nabrizgamo segreto pistacijevo marmelo. Spet v lepih krogih ali pa tako jaz. Potem pistacijo prekrijemo spet z malino in pogladimo. Kolikor se da. Približno, ne komplicirati. Torto damo na to v hladilnik, da počiva vsaj 2 uri. Mi pa ne bomo počivali, ampak bomo naredili še breskov sadni mus. Enako kot prej. Marmelo segrejamo, zmešamo stepeno smetano in nabrizgamo v kozarčke. Mus lahko dekoriramo s krhlji breskve. Ni pa mus. Mislim, je mus, sam ni pa nujno. Štekate, ne? Je pa fajn, da daš nekaj gorne. In v bistvu iz vseh marmel lahko naredimo mus, kar je najosnovnejša stvar za vse domačice. In je zelo nastavna stvar, kot ste videli, pa zelo efektivna. Zdaj pa ne se prevenovati s tem, zato mi dva smo profesionalca in to ne bo vedno tako izgledalo. Sedaj pa še dekoracija. Najbolj pomemben in natančen del. Evo, takoj se ve, katera torta je moja. Lepotica. A maline boš dal gor? Ja, sedem. Se bo vedno se dekorira torte s tistim, kar pač je noto sebina. A ste ga slišali? Torte se vedno dekorira s tistim, kar je v torti. Brez lupin tega. Ne. Razumeš, jaz ne delam samo hrane, jaz delam doživetje. Gorast je mogoče res odličen slaščičar, ampak tudi jaz poznam enih par fint. Evo, še tole vejico dodam, da bo torta res izgledala kot iz vrta. Takole, malo potlačim, da ne pade dol. Veš, ko so listi, so taki... Ok, lej. Pol dajmo gor še kakšno drugo dekoracijo, recimo čokoladne take krispi krogalce, da še malo popestrimo tortico. Torti sta gotovi in čas je za trenutek resnice. Najprej gorazdova torta, bravo. Zdaj pa še moja umetnina. Sploh ni švoh, za prvo torto, fantastično. Gorazdovo torto in brezko mus sem prinesel nazaj k mojim preizkuševalcem. Vsi so jo pohvalili. Plaver. Kul mi dober. Dobro. Kdo je to naredil, kje imaš fanta? Tole je pa po mojem naredil Gorazd Potočnik. Z prve. Lahko to zdaj pojem do konca? Danes smo ugotovil, da marmela absolutno ni navadna marmelada, ampak je veliko več. Končano. Ješ jo lahko na 100 različnih načinov in paše povsod. Celo v torte. Z Gorazdovo pomočjo in seveda marmelo, brez nje mi ne bi ratalo, sem tudi jaz naredil svojo prvo torto življenje. In moram reči, sem kar ponosen. Ha? Kot vidite, imam kar občutek za estetiko, ne? Ajš, kdo zna, zna. E to, ali imaš ali nimaš? A bo kdo torto? Še ful ostalo. Nebeni? Med za mene. Dobro. Goljari, ne znesu. On je kost pa koža.